Pred davnimi časi je v prekrasnem gozdu živel zajec po imenu Peter. Nosil je moder suknjič in nobenih hlač. Prihodnje leto. Vas vrt je naš, vzemite, kar hočete. Čak, a me nisi ti hotel pojesti? Ti pokaži mi zubke, pa zarenči takole. Ja, ti si bil, no, se sem vedel, pa drugače, lepo te je bilo videti. Spoznajte zajca. Za legendo. Da, poglejte! Preskot! O, ja, to je dobro šur. Ne vem, kaj bi nam sploh lahko pohvalilo zabavo. Poskrite se! Šele začetek, ej! Peter Zajec. Felix, pa mežikat, mežikat! Lučke. Kmalu v kinu.